Ok, torej imamo formulo ekološka lanena semena, ekološki indijski trpotec, ekološka kumina, ekološki koriander, ekološki origano, ekološki peteršilj in pa glina. Zakaj misliš, da je tale formulacija? Po sami sestavi, meni se zdi, da je tako to fajn za naše črevesje, za čiščenje črevesja, pa tudi za podporo jetrom, tudi za razstrupljanje jeter, mogoče nekaj takega, ja, ker sestavine so take, kot bi jih jaz svetovala recimo nekomu. Točno to. A, A si super, fajn. pripravljena tudi probati? Seveda, ja. Ja, evo, super. Takole, sicer je dozirnik zraven, ampak bova midve tole kar za žlico. Se pravi, zmešaš in hiter spiješ, Seveda, ne? zaradi psyliuma, Ja. kjer hitro veže vodo nase in potem se lahko zgosti. No, da vidimo, ja, takole. Zanimivo, veš kako? Kot da bi en čaj pila. Pa malo me na ta tulsi, ki ga sicer pijem, na to me spominja. A ni zanimivo? Ja, res, kot da bi tako ohlajen čaj, ampak načeloma po teh sestavinah to ni treba tako piti samo z vodo zmešano. Lahko dodajaš kjerkoli, samo da niso tople jedi. Jaz bi tole recimo dala, ne vem, v kakšne juhe, ki so že ohlajene, tudi jedi, ki so zaradi tega, ker vsebuje lanena semena, vemo, zaradi omega-3. Tako da v bistvu na različne načine to lahko zaužijemo. Ampak fajn je tako, malo tudi lahko pogreješ, pa imaš en čajček, tako fajn. Samo treba hitro spiti zaradi psyliuma, ja. Ja, Fajn, je v redu. pa bistvenega pomena, da so sestavine ekološke, a ne? To je res pomembno, zaradi tega, ker če se želimo razstrupljati pa očistiti svoje telo, ne smemo dodatnih toksičnih snovi, tako da to je res fenomenalno. Pa zelišča so noter in zelišča so ponavadi glih najbolj obdelana, ne? Res je. Tako da vedno moramo paziti, če nekaj tu dodajamo v svoje telo, pa če hočemo doseči en poseben efekt, posebej če je razstrupljanje telesa, potem moramo paziti, da so ekološke sestavine, da so tu dodatki, ki jih dodajamo, res ekološki, ker edino na tak način bomo okrepili in podprli svoje telo. No, super, hvala ti. Zdaj bom fajn prebavo imela danes. Nimam s tem težav, ampak definitivno bo šlo še lažje.